pozdravljeni, sem Andraš iz Bovi v Gorto Bere in sem gluh. No, načeloma sem naglušen, ampak če nis glih helikopter ali pa avtomobilska trobla te brez telih aparatkov, najbrž ne bom slišal. Tako da, kaj si rekel? Ker bi radi, da vsi slišijo naše lepe želje, se bomo skupaj naučili nekaj poščinnic za vse gluhe, naglušne in vse ostale, ki vas pač zanima znakovni jezik. Vesele praznike! Dober tek! Zapadel je prvi sneg. Dober dan. Lahko noč. Prosim. Hvala. Tokrat zmoremo vse. Slastno. Srečno 2022. Srečno novo leto. Skupaj zmoremo vse. Trenutki, ki zbližujejo. Rad te imam. Lepo mi je s tabo. Hvala, ker si. Imejmo se radi. Evo, upam, da ste se kaj novega naučili. Jaz sem se imel fino, upam, da ste se imeli tudi vi. Tako da, hvala, pa vesele praznike.